pozdravljeni otroci. Danes bomo govorili o stvarih, ki jih moramo storiti in o stvarih, ki jih smemo storiti. Stvari, ki jih moramo storiti, so tiste, brez katerih bi škodovali svojemu zdravju ali pa telesu in tako dalje. Stvari, ki jih smemo storiti, so pa tiste, ki niso nujne za naše preživetje, jih pa lahko storimo, če nam seveda to dovolijo starši. Zdaj si bomo pa pogledali kar nekaj primerov, vi pa poskušajte ugotoviti, kaj smemo in kaj moramo. Če si zobkov ne bi umivali, bi na njih ostala umazanija. Razvile bi se bakterije, ki bi našim zobkom naredile luknje. Zobki bi nas zelo boleli in potem bi morali k zobozdravniku, da bi nam pozdravil zob. Kaj pravite? Ali zobke moramo umiti? Tako je. Ali moramo jesti sladoled? Sladoled smemo jesti, če nam to dovolijo starši, ni pa nujen za naše preživetje. Bravo, otroci! Je ples nekaj, kar moramo početi? Ples ni nujen, je pa zabaven, zato smemo plesati. Odlično! Kaj pa spanje? Ali moramo spati? Seveda, če ne spimo ali pa spimo premalo časa, smo čez dan zelo utrujeni in težje ostanemo zbrani pri učenju. Zato spati moramo. Bravo! Ali moramo igrati nogomet? Ukvarjati se s športom je zelo priporočljivo, vendar ni obvezno, da vsi igramo nogomet. Super! Kaj pa lulanje in kakanje? Ali je obvezno? Seveda. Si predstavljate, kako bi nas ves trebuh bolel, če ne bi hitro skočili na WC. Prej ali slej bi se polulali v hlače. Zato lulati in kakati moramo. Bravo, otroci! Kaj pa igranje? Je obvezno? Ni obvezno. Je pa zabavno, zato se igrati smemo. Odlično! Ali moramo hoditi v šolo? Je učenje obvezno? Ja, izobrazba je zelo pomembna za nas, zato v šolo moramo hoditi in se tudi učiti. Bravo, otroci! Ali moramo piti? Pitje vode je za naše telo nujno. Človek lahko zdrži brez vode le nekaj dni, zato piti moramo. Bravo, otroci! Kaj pa jesti? Ali moramo jesti? Brez hrane sicer naše telo zdrži dlje kot brez vode, vendar kljub temu je hrana nujna za naše preživetje, zato jesti moramo. Tako je! Kaj pa čofotanje v vodi? Je plavanje obvezno? Vsaka aktivnost je vsekakor dobra za naše telo. Ni pa nujno,
da je to ravno plavanje. Zato plavati smemo. Super ste to upravili. Pa smo končali za danes. Nasvidenje, otroci.